Lepo pozdravljeni. Danes se bomo podali v duševnost. Na področje psihologije namreč, natančneje k področju etike. Z mano je namreč danes doktorica Vita Poštovan iz oddelka za psihologijo Fakultete za matematiko, naravoslovje in informacijske tehnologije Univerze na Primorskem. Skrajšano, mogoče to fakulteto poznate pod imenom FAMNIT. Doktorica Vita Poštovan je ena od dveh, ki sta uredili knjigo Psiholog v dilemi, etične vsebine in etična zavest v praksi. Lepo pozdravljeni. Pozdravljeni, zdravo. Torej, zakaj etika? V uvodu sicer lepo napišete, zakaj ste se lotili tega, ampak zakaj prav etika? Je to nekaj, kar je danes pereče? Ja, etika je za psihologe, že odkar psihologija kot veda obstaja, pereča. Nič ni danes toliko drugače, kot je bilo takrat na začetku, da rečem, ko se je veda začela šele formirati. Je pa res, da današnja družba mogoče še bolj kliče po tem, da taki standardi in da knjiga o etiki v psihologiji pravzaprav morajo obstajati. Mogoče za psihologijo v Sloveniji je knjiga še bolj pomembna, zato ker smo ena izmed redkih držav, ki v bistvu nimamo zakonsko urejenega dela na področju psihologije, kar pomeni, da nam pravzaprav glavni moralni kompas dajejo etični standardi. Nimamo tistega zakonskega, mogoče predpisanega enega normativa, seveda delamo po nekih podzakonskih aktih ali pa nekih zakonih, ki so splošni in veljajo tudi za vse ostale, ampak nimamo pa recimo specifično enega, ki bi bil samo za psihologijo v Sloveniji nekako pripravljen. Tako da v bistvu se mi zdi, da je knjiga ravno zaradi tega pri nas še toliko bolj odmevna in pravzaprav prihaja mogoče tudi pravi čas, da nam ozavesti ta manko, ki ga imamo. Zakaj pa je tako pomembno, da se psiholog drži etike? Torej pravite, da področja nimamo urejenega. Kakšne so lahko posledice, če se nekdo ne drži etičnih načel, pa še vedno obravnava klienta? Ja, psihologija je ena od tistih ved, kjer res psihologi prihajamo v stik z zelo ranljivo populacijo. Nam zaupajo ljudje svoje največje stiske, se obračajo k nam v takih težkih življenjskih situacijah. In zato je pomembno, da je v bistvu psiholog kredibilna oseba. Da je to oseba z neko visoko moralno integriteto. In zato, da pravzaprav temu sledi, moramo imeti neke etične standarde postavljene kot stroka, in seveda na ta način potem lahko lažje pomagamo ljudem in seveda delamo tudi znotraj stroke eno selekcijo, eno regulacijo poklica, ker če se ne zgodi to, se pravi, če psiholog krši etične standarde, med temi recimo dostojanstvo ljudi, zaupnost, strokovno integriteto in strokovnost, potem imamo strokovnjaka, ki pravzaprav je naredil verjetno nekaj škode klientov, tistemu, ki je prišel po pomoč ponavadi. Ali pa ni samo to posameznik, lahko so to pare, skupine, organizacije, nazadnje. In ta škoda je lahko res nepopravljiva včasih. In zaradi tega je ta res skrb za etiko eden izmed osnovnih standardov, mi rečemo v psihologiji. In čeprav psihologi delamo na zelo, zelo različnih področjih dela, mogoče najbolj tipično bi si predstavljali nekoga psihologa v zdravstvu, ki nudi podporo v stiski, ampak psihologi smo v šolah, v organizacijah, v športu, v vojski, v policiji, v zaporih, marsikje torej stopamo v stik. In pravzaprav je nam psihologom etika eden izmed tistih skupnih imenovalcev. Povsod se pravzaprav s podobnimi dilemami, to se je tudi skozi knjigo pokazalo, soočamo torej z nekimi težavami, ki jih mogoče ne znamo ali pa jih je težko razrešiti, ker so same po sebi res zelo občutljive. To je tisto ključno. Če bi se mi soočali samo z, bomo rekli, nekimi vsakodnevnimi problemčki, ne bi bilo mogoče toliko pozornosti temu dane. Ampak ker so pa ponovadi vprašanja res taka ključna, življenjska, pa je zelo pomembno, da jih premišljeno odgovarjamo. Kdaj pa se je pravzaprav začelo razmišljati sploh o etiki? Je to že od samega pojava psihologije kot vede naprej? Se je v Sloveniji mogoče razvijala sočasno, je prišla malo kasneje? Ja, etični standardi so se v psihologiji začeli najbolj razvijati po drugi svetovni vojni. Takrat seveda je prišlo v znanosti do velikega števila zlorab, znanosti, etike,
In takrat se je v Ameriki, v ameriškem društvu psihologov po drugi svetovni vojni torej vzpostavil prvi etični kodeks, ki je nekako zaobjel vse tisto, kar so psihologi takrat menili, da je ključno za psihologa. Torej tisti etični, moralni kompas, da tako rečem, so nekako napisali in postavili ameriški kolegi, potem pa se je to preneslo tudi v Kanado, v Evropo in v druge države. Mi v Sloveniji smo pravzaprav dobili najprej en kodeks, ki je bil skupen kodeks vseh jugoslovanskih psihologov in seveda potem z osamosvojitvijo smo v Društvu psihologov Slovenije dobili potem en svoj kodeks. Zdaj se je ta slovenski kodeks, imamo zdaj že pred sabo tretjo izdajo, da tako rečem, ne, leta 2018 oziroma potem 2019 smo ta zadnjo revizijo delali in jo posodobili. Čeprav nekako v današnji družbi se govorimo o tem, da bi mogli kar ta kodeks nekako na 5 let vsaj nekako prevetriti, pogledati, ali je v redu ali ni. Predvsem zaradi tega, ker se tudi družbeno nekako dogajanje spreminja, so vedno neke nove ugotovitve, tudi znotraj stroke, ki jih je pač fino posodabljati, ne. Ampak jaz bom tako rekla, naš sedanji kodeks torej se mi zdi kar aktualen, kljub temu, da mogoče recimo v zadnjem letu se je zgodilo kar nekaj takih družbenih sprememb spet, ki vplivajo neposredno tudi na delo psihologov, recimo govorimo o umetni inteligenci, recimo. Pa vendarle se mi zdi, da trenutno nekako to še ne vpliva do te mere, da pravzaprav z obstoječimi etičnimi standardi tega ne bi pokrili, ne? Ker pravzaprav tudi v obstoječi obliki se navezujemo za standardi tudi na psihologe, ki uporabljajo mogoče umetno inteligenco pri svojem delu. Na kakšen način pa se umetna inteligenca dotika dela psihologov? Ja, to je pa zdaj vprašanje, ki je pravzaprav v razvoju, ne? Na več načinov gotovo. Na eni strani sigurno skozi samo publiciranje, ne? Psihologi veliko pišemo in umetna inteligenca seveda zna zelo dobro napisati, zelo hitro kaj napisati. Če ga poprosimo kak chat, da nam spiše, ne vem, kakšno poročilo, ne, se to zna zelo hitro narediti. Pri čemer je seveda zelo pomembno, da se zavedamo, da je to problematično, ne. Psiholog vseeno vedno pri svojih poročilih recimo mora izhajati iz posameznika, iz tiste potrebe, zaradi katere je posameznik prišel k njemu. Tako da je tu velika pazljivost potrebna, ne, če se kaj takega uporablja ali pa celo, bog ne daj, zlorablja, ne. Vse do tega, da seveda to tudi vidimo pri naših študentih, ne? Da tudi oni so zelo spretni pri tem, da uporabljajo razne pripomočke, ne? Ker včasih je pravzaprav čisto fino, da jim kakšno tako orodje pomaga pravzaprav pridobiti informacije, ne? Ampak če jih nekritično uporabljamo, spet je lahko tu velik problem, ne? Pa seveda veliko te tehnologije se uporablja tudi recimo v kliničnih primerih, ne? Mi imamo recimo v nekaterih primerih, ko delamo recimo izpostavljanje v primeru tesnob, ne, kadar se ljudje soočajo z veliko tesnobami, ena izmed ključnih stvari, da ljudi v stiski, torej po nekem programu, po korakih, počasi izpostavljamo tistemu, česar jih je strah. Recimo, če bi vas bilo strah od dvigala, da se počasi torej približujete in da je nek cilj potem, da se z dvigalom seveda peljete. In z umetno inteligenco, se pravi z neko novo tehnologijo, ni nujno samo, da to delamo torej v imaginaciji ali pa v živo, ne, ampak imamo ta možnost recimo vmesnega koraka z neko virtualno resničnostjo, ker si lahko nadanemo recimo očala in se potem z temi očali skoraj da kot da v resnici peljemo z dvigalom. Zdaj, dvigalo je mogoče tak primer, ker bi v živo ni problematično takega izpostavljanja, ampak če si pa predstavljamo letalo, ne, pa je to že večja težava, ne, tako da nam tukaj res lahko tehnologija marsikaj pomaga in je fino, da jo znamo uporabljati, ne. Ampak zaradi tega pač psiholog potrebuje ne samo za tisto znanje iz psihologije, ne, in tega, kako v bistvu nasloviti neko težavo, ampak tudi kako uporabljati potem tehnologijo na primeren način, tako da bo v bistvu sledila tudi potem še vedno uporabi. Ko že govoriva o novih tehnologijah, pišete tudi o etiki v telepsihologiji. Kaj pa je to pravzaprav? Ja, to je ta veda, ki pravzaprav povezuje, ne, tehnologijo in psihologijo, se pravi nekako na stičišču, in gre za to, da pač uporabljamo potem v psihologiji te metode, novejše metode, tehnologijo, ne, pravzaprav, ki jo potem lahko uporabljamo za podporo recimo v takih primerih, ne. Ste mogoče pogledali tudi kakšne primere
obnašanja ljudi na spletu. Ko enkrat postanemo anonimni, se seveda naš način govora precej spremeni, mnogi grejo v resnične ekstreme, napadajo, grozijo, ustrahujejo, lažejo in podobno ravno pod pretvezo anonimnosti. Ali bi tudi tukaj lahko govorili, da nove tehnologije vplivajo na spremembe etičnih načel, ali etična načela ostajajo ista, samo mi se jih ne držimo toliko, ko smo anonimni? Ja, ta vpliv medijev na to, kako se posameznik odziva, je res zelo močan, zelo velik. Pravzaprav se ga včasih sploh ne zavedamo, recimo o prebiranju nekega, bomo rekli, poprečnega medijskega članka ali pa prispevka, recimo. Ampak v eni izmed naših študij smo ravno pokazali, moje primarno delo je seveda na področju preprečevanja samomora, raziskovanja samomora, ne? In tu smo pokazali, da bolj ko so bili recimo članki senzacionalistični, bolj so mogoče bili tudi neodgovorno napisani, slabši so bili tudi komentarji ljudi, se pravi komentarji, ki so bili zapisani večinoma za nekimi psevdonimi, in obratno. Se pravi, bolj ko je bil sam članek odgovoren, sam po sebi, je to neposredno vplivalo tudi na to, kakšne vrste komentarji so bili pod članke, recimo. Tako da ima že primarni članek eno zelo pomembno vlogo, kakšni bodo komentarji potem, ki bodo sledili. Seveda pa komentarji vemo, da imajo tudi eno svoje lastno življenje skoraj da, nekateri pravzaprav že skoraj živijo od tega, tudi komentiranja. In seveda tam pa potem gre tudi mogoče za eno novo dinamiko, ker se že ljudje, pravzaprav komentatorji poznajo en drugega in je to potem mogoče včasih tudi ideološka vojna pod kakšnim člankom. Tako da jaz bi rekla, da v sami stroki, če bi pogledali recimo etične principe, ko smo rekli po drugi svetovni vojni, ali pa recimo zdaj ravno delamo v Evropskem odboru za etiko, torej Evropske zveze psiholoških združenj, to je pač ena zveza na ravni Evrope, ki združuje približno 400 000 psihologov. Tam delamo pregled obstoječega metakodeksa. Metakodeks je pač en nadredni kodeks, da tako rečemo, ki potem se zrcali v nacionalnih kodeksih psihologije. In ravno zdaj, ko delamo en pregled, revizijo trenutne verzije, ugotavljamo seveda, da bo potrebovala neke manjše popravke v smislu besedišča, pa mogoče izrazov, pa mogoče kakšnega vsebinskega poudarka, ampak v osnovi pravzaprav ugotavljamo, da etični principi še vedno držijo. Še vedno si želimo seveda, da je ključno za psihologa, da je spoštljiv do drugega, da ohranja dostojanstvo klienta, da je zaupnost tisto, kar veže mene, psihologinjo in moje kliente in tako dalje. Tako da v tem smislu se mi zdi, da se etične norme, če hočemo tako reči širše, niso toliko spremenile. Je pa res, da je mogoče danes tudi večji izziv pravzaprav slediti tem normam, zato ker je izzivov vedno več. Ker je pač mogoče včasih, bomo rekli, recimo 50 let nazaj, je bilo to, da si kršil recimo zaupnost nekih informacij, je šlo samo tako, da si nekje pomoti napisal, pa je tisti papir nekam prišel v neprave roke, ali pa da si komu povedal. Danes si lahko po pomoti kaj posnel, si lahko shranil na napačno tehnologijo, da tako rečem. Torej, teh izzivov za psihologe kot take je tudi veliko več in zato moramo biti bolj pazljivi. Zdaj se mogoče ta metakodeks se dejansko od države do države, sicer nacionalni kodeksi precej razlikujejo. Če želijo biti nacionalne organizacije psihologov članice te Evropske zveze, smo mi, člani odbora, Evropskega odbora, pred vstopom neke države v to zvezo pregledali njihove nacionalne etične kodekse in so morali biti skladni za tem metakodeksom. To je bil en izmed pogojev, zato ker nekako moramo imeti neko skupno rdečo nit, vsi psihologi v Evropi, tudi zaradi Evropske unije, ki nas pravzaprav zavezuje k temu, da lahko psihologi prehajamo tako kot ostali zaposleni med državami, in če bi torej v Sloveniji imeli čisto drugačne etične standarde, kot pa jih imajo v sosednjih državah, bi seveda bila to zelo velika ovira za dobro delo. Pa tudi sicer, stroka kot taka ima neke skupne
standarde postavljene. Je res, da se tudi v svetovnem merilu, ko se te kodeksi med sabo primerjajo, so si v osnovi kar podobni. So pa nekatere nianse, kjer se razlikujejo. Recimo tudi vrstni red se včasih razlikuje. V nekaterih bolj kolektivno usmerjenih državah so recimo ta dobrobit družbe na prvem mestu, medtem ko recimo v Evropi imamo dobrobit posameznika, kot spoštovanje dostojanstva posameznika na prvem mestu. Tukaj je mogoče nekaj takih kulturnih nians, ampak v osnovi bi pa rekla, da večina kodeksov za psihologe ima vseeno tisto neko podobno osnovo. Se pravi, vsebinsko ni tako velikih razlik, ne samo zdaj v Evropski uniji ali pa v Evropi, ampak tudi na svetu so si podobni. Včasih pa kar rečemo, da tudi tukaj so neke razlike, tudi recimo z ameriškim kulturnim prostorom, čeprav je nam je tako kar blizu, in smo iz Amerike pravzaprav tudi prve kodekse prenesli v Evropo, ampak vseeno tudi tukaj vidimo, da nekako Evropa ima tudi eno svoje razumevanje in človekove pravice so en izmed ključnih etičnih standardov, ki jih v Evropi želimo postavljati. Tako da tu je ena taka skrb in tudi v preteklosti je imela ta EFPA, torej Evropska zveza, eno tako varovalko, da če se je ta etični kodeks v državi spremenil, smo ga spet na tem Evropskem odboru morali pregledati in videti, ali je še vedno skladen. Zdaj sicer tega procesa več ni potrebnega, ker imajo ene druge mehanizme, ampak na ta način se še vedno nekako vsebinsko morajo države slediti temu nekemu ključnemu formatu, ki ga ima, torej metakodeks. Kaj pa se zgodi, če psiholog krši ta kodeks? Obstaja sicer nek nadzorni organ, samo zanima me, ali je recimo bolj podoben temu častnemu razsodišču, ki ga imamo novinarji, kjer gre pravzaprav bolj za kršenje ugleda in v resnici obstaja neka siva cona, nihče ne ve, kaj se zares zgodi, ali je bolj kot pri zdravniški zbornici, kjer mogoče lahko tudi izgubiš licenco? Ja, to je tako zelo, zelo pomembno vprašanje in želela bi si, da bi lahko rekla, smo tako kot zdravniki, organizirani, ampak žal seveda ni tako. Predvsem ni tako, ker nimamo zakonskih osnov za to. Mi psihologi v Sloveniji si pravzaprav že od osamosvojitve naprej prizadevamo, da bi imeli zakon in da bi imeli reguliran poklic, podobno kot zdravniki ali pa drugi nenazadnje poklici, kjer vsaj z neko licenco moraš obnavljati svoje kompetence in svoje znanje. Slovenija je ena zelo, zelo redkih držav v Evropi in na svetu, ki nimamo tega zakona. Kar pomeni, da regulativa obstaja, recimo, če se prostovoljno psiholog želi vključiti v društvo psihologov Slovenije ali pa recimo v zbornico kliničnih psihologov, to je pač ena podskupina, da rečemo, psihologov, potem seveda sledite etičnim standardom društva in potem ste nekako regulirani z tem etičnim kodeksom, ki ga imamo, in tam je tudi en pravilnik, po katerem, če nekdo ni v redu delal, se lahko torej ali klient ali pa kolega pritoži čez tega člana in potem seveda sledi podobno, kot pač bi rekli pri novinarskem častnem razsodišču, neko presojanje najprej o etični ustreznosti, potem pa v nekih sankcijah. Ampak v praksi je pravzaprav tega presojanja zelo malo, zato ker je že članstvo v društvu pravzaprav zelo omejeno na nekaj 100 entuzijastičnih kolegov, bi rekli, pri čemer je pač populacija psihologov veliko širša, ker seveda ne rabimo biti člani. Pravzaprav članstvo pomeni na nek način samo eno finančno breme, mogoče, prinaša pa mogoče eno povezovanje, lahko jaz rečem tudi, ker sem članica, pa se me presoja, lahko mogoče kdo reče, zaradi tega mogoče boljše delam, ampak v resnici napram kolegov, ki pač ni član, ne morem, ni neke take bistvene razlike. Tako da najhujše, kaj se pravzaprav lahko nekomu zgodi, ki je član društva, je to, da pač mu sledi najhujša kazen, da več ne sme biti član društva. Kar pa v teh danih okoliščinah torej ne spremeni tega, ali lahko nekdo dela na trgu ali ne. Tako da ta zakonska neurejenost je res problematična tudi zato, ker na trgu, eno je to, če delate v nekih javnih ustanovah, tam seveda je nekaj več regulative, zato ker je tudi to, kdo se zaposli, malo bolj regulirano, ampak če pa dela nekdo, se predstavlja kot psihologa na trgu, pa pravzaprav, če ne greste preverjati njegovih mogoče diplome in kompetenc in vsega ostalega, kar ponovadi ljudje v stiski
nimajo ne časa, ne znanja, ne nazadnje, ne, da bi to naredili, je kar problematično, ne, ker se lahko pač vsakdo pravzaprav okliče za psihologa ali pa tudi ne nazadnje, tudi če nekdo samo končal študij, ne, že lahko ponuja razne storitve, pa v bistvu ni regulacije na trgu, ne. Pričemer imamo še problem, da seveda tudi psihoterapija zakonsko ni urejena, kar pomeni, da res ta skrb, bi rekla, za duševno zdravje iz strani, kdo ponuja storitve na trgu, pri nas kar problematično. Če se malo črno pošalim, marsikateri psihoterapevt je že rekel, da ravno zaradi teh nereguliranih terapevtov dobivajo oni nekaj več klientov, sicer to pomeni, da so ljudje lahko tudi poglobili kakšne svoje travme, ampak veliko se govori o tem zadnje čase pravzaprav. Ali se bo kaj na tem področju tudi spremenilo? So vsaj kakšne obljube? Ja, v resoluciji o duševnem zdravju, ki je bila že pred časom sprejeta, sta tako zakon o psihoterapiji kot zakon o psihološki dejavnosti bila predvidena, da bosta sprejeta. Zdaj, jaz bi mogoče tukaj bolj govorila o zakonu o psihološki dejavnosti, za katerega smo že mogoče pred, mislim, da desetletjem, sem takrat zelo aktivno tudi jaz sodelovala, pripravili vse vsebinske osnove, nekako uskladili vsebino z različnimi akterji v različnih sektorjih. Pa se je takrat ustavilo, zdaj vem, da so pogovori v teku in jaz si samo lahko želim, da bi pač spremembe bile, zato ker jih potrebujemo, najbolj jih potrebujejo pravzaprav ljudje, klienti. To je v prvi vrsti zaščita klientov, ne, v drugi vrsti je to potem urejanje, da rečem, naše stroke same po sebi, ne. Ker dokler temeljimo res na etiki, ne, je to sicer super in jaz mislim, da recimo tudi odziv na to knjigo in na to, kako je bila napisana, recimo, če rečem, ne, v kratkem času je pokazatelj tega nekega notranje zaveze, da se psihologi v Sloveniji zelo zavedamo, manjka, ne, te regulative, ampak hkrati to ne more biti dovolj, ne. Zaradi tega, ker nam to ne daje osnova, ne, nekdo lahko krši etiko, ampak s tem pač ni kršil nobenega zakona in ga nikakor ne moremo ustaviti pri njegovem nadaljevanju recimo nekega strokovnega dela, ne. Še vedno se lahko promovira, še vedno lahko pravzaprav dela škodo tudi klientom in to ni okej, ne. Ja, posebej se takšna škoda verjetno vidi pri obravnavi tistih, ki so nagnjeni k samomoru ali se s tem srečujejo, kot smo lahko ravno iz vašega oddelka slišali jeseni, recimo koliko že je en samomor, pravzaprav se dotakne približno 100 ljudi naokoli, ki verjetno prav tako potrebujejo neko obliko pomoči. Verjetno je tam potrebno biti še posebej previden, kar se tiče v etičnem ravnanju do klienta. Ja, pri samomorilnem vedenju imamo res kar nekaj izzivov v smislu, kako naslavljati etične principe. Ker, kot sem prej rekla, eden izmed ključnih principov je ta zaupnost med terapeutom, psihologom pa med klientom, ne. In seveda, kadar imamo pa samomorilno ogroženega klienta, še posebej recimo mladostnika, ne moremo ostati samo s to informacijo in reči, nekomu ne bom tega zaupal, ne. To sicer tudi vedno v uvodu naših srečanj razložimo. Je pa res, da je tudi malo odvisno, v kakšnih situaciji pač dobiš ti klienta, ne. Jaz recimo delam, poleg tega dela na univerzi, tudi kot psihologinja v civilni zaščiti. Se pravi, tam včasih pridemo na teren in tam je zelo težko ali pa drugače kot na kavču razlagati, to mi rečemo informirano soglasje, ne. Če jaz nekoga dobim, da rečem v miru, to mu jaz lahko razložim, ne, v primeru, če boš samomorilno ogrožen, moram prekiniti to zavezo zaupništva, ne. V nekih takih okoliščinah pa je seveda zelo drugače, ne. Mogoče ljudje prevzamejo, recimo, da to vse, kar mi bodo povedali, ostane med nama, pa potem recimo moramo reševati take situacije, ne. Ne morem jaz ostati pa reči, ker v redu, ne, vi si boste nekaj naredili, jaz pa grem domov, ne. Seveda take situacije so jasne, da ne morem tako postopati, ne. In zato je pač seveda to, kako zdaj jaz prelomim to pravilo zaupnosti, mora biti premišljeno, ne. Jaz moram imeti neke kompetence, kako to naredim, kako to razložim, koga pokličem, kakšen je postopek. Torej vidimo, ne, da se pač princip torej neke avtonomnosti, nekega avtonomnega odločanja posameznika in pa princip moje skrbi za njega sta nekako v koliziji, ne gresta v roko v roki, ampak gresta si nasprotna. In seveda jaz moram to dilemo
razrešiti. Moja odgovornost je kot psihologa. In več, ko o tem vem, več, ko sem si o tem prebrala, večkrat, ko sem že bila v taki situaciji, lažje seveda se lotim take situacije. Čeprav tudi nobena situacija ni podobna prejšnji, ne? Vedno je neka niansa, vedno je neka okoliščina, ki je sigurno drugačna in ki jo je vedno potrebno nekako premisliti. Zato je eden od ključnih načinov, kako rečemo, da etične dileme rešujemo, je tudi pogovor z kolegi, ne? Brez kolegialne podpore. Ne? In to je ta princip stroke, ne? Kot take. Je zelo težko, da se znajdemo v takih situacijah. Ne? Zato, ker včasih kdo vidi neko drugi zorni kot in je ta supervizija kolegov res pomembna ali pa tudi intervizija. No? Zdaj, ko ste že omenili civilno zaščito, pišete tudi o recimo etičnih standardih psihologov, ki delujejo v vojski, v policiji. To so torej ljudje, ki jih tako rekoč imenujemo, da delujejo v represivnih organih in pravzaprav po nalogi poklica morajo biti tudi nasilni do sočloveka, včasih tudi do soseda, prijatelja, ne nazadnje, ko so v vlogi uniforme. Ali so tukaj tudi kako prirejeni standardi? Verjetno je tudi težko se ljudem odpreti, češ v smislu, to je psiholog, ki prihaja s strani moje službe, ali moram tudi zdaj biti uniformiran, se moram še vedno obnašati proti njemu, kot da sem v uniformi? Ja, to je zelo dobro vprašanje. In tudi psihologi pravzaprav včasih kar vidijo, kako je ta dilema prisotna pri njih. Zato, ker na eni strani so seveda oni tisti, ki so še vedno zaupniki, ne? Še vedno nekako psiholog kot tak je viden tudi v takih službah kot tisti člen v verigi, kamor se lahko prideš zaupati. Ampak hkrati seveda, če te recimo šef pokliče tebe kot psihologa, zdaj pa idi pa razreši ta manj konflikt, ne? Si v tej dvojni vlogi nekako. Ne? Na eni strani želiš kot organizaciji pomagati, na drugi strani želiš posamezniku ali pa tistim, ki se jih tiče, to pomagati. Ne? In te dvojne vloge, to je ena izmed ključnih stvari, da se naglasuje v takih situacijah. Se pravi, psiholog tja pride in transparentno pove, zakaj je bil poslan, kaj je naloga, kako se bodo tega lotili. In to še ne ovira nujno. Ne? Torej, ne glede na to, da so to sistemi, ki so mogoče represivni, še ne pomeni, da tudi znotraj tega se ne najde, da rečem, tudi ta del srčnosti ali pa nekega topline pa zaupanja. Pravzaprav veliko psihologom pravzaprav ravno ta del daje motivacijo za to, da delajo, ne, v teh sistemih lahko. In tudi ljudem velikokrat pomaga, tudi tistim zaposlenim, da vedo, da znotraj sistema obstaja tudi nek tak podorgan, če rečemo, ne, ki jim bo v stiski pomagal. Včasih so pa tudi potem v obratni smeri smo tudi mi, ki smo v takih uniformiranih poklicnih zraven, ne, tudi tisti, ki prenesemo nazaj informacije sistemu. Ne. Včasih smo mi, psihologi, potem tudi tisti, ki smo bolj slišani, kot pa recimo, če bi to prišlo od vsakega posameznika, ki je iz sistema, torej poroča o svojih stiskah. Ne, mi vseeno slišimo, vidimo toliko različnih stisk, da je lažje delati neko sintezo in se tudi naše mnenje potem bolj sliši. Pa morate tukaj, na primer, prilagajati svoje lastne etične standarde, ko recimo delujete z nekom iz policije in vojske, ki ima drugačne standarde, sploh recimo, ko govorimo o upravljanju množic posameznikov, ki so v prekršku. Zdaj bi rekla, da se psihološki etični standardi razlikujejo. Spet ne bi rekla, da ne, da imamo kot stroka postavljene neke iste standarde, ne. Je pa res, da včasih mogoče deluje, da policija kot taka ali pa recimo kakšen od teh podsistemov v družbi deluje proti ljudem, ne? Ampak to ne pomeni, da nujno psihologi znotraj tega sistema bi se strinjali mogoče s tem, kar je bilo narejeno, ne? Ali pa mogoče bi tudi oni znali včasih ravno biti tisti, ki bi odreagirali ključno zato, da se mogoče sistem ne zlorabi, ne? Ampak da imajo tisti moralni kompas, da nastavljajo tudi organizacijam v takih situacijah, ne? In mislim, da marsikje so ravno psihologi tudi odigrali take moralne vloge. Je pa res, da to si pa tudi moramo priznati, da so pa tudi psihologi v Sloveniji manj, vsaj ne vemo toliko o tem, ampak recimo v tujini tudi odigrali vlogo tistega, kamor ne bi smeli biti, ne? Recimo v Guantanamu se ve, da so recimo bile tudi zlorabe strani psihologov, da so sodelovali pri nekih
mučenih, psiholoških oblikah mučenja, recimo pri zapornikih tam. Ne? In to so pa recimo zlorabe stroke, znanosti kot take, ki so nedopustne. Ne? Tega si zares ne bi želeli in to je tisto, kar moramo preprečiti. Ne? In samo, če imamo regulativo, lahko v bistvu to preprečujemo. Ne? Če pa tega nimamo, pa je zelo težko pravzaprav na stroko samo po sebi potem regulirati. Ne? Zdaj pišete tudi sami v enem od prispevkov o poklicni etiki, o osebni etiki, o skupnostni etiki. V kakšnem odnosu so te med seboj? Ja, najlažje je delati takrat, kadar so v bistvu naše osebne, moralni kompas ali pa principi etični nam blizu, nam kot v poklicu, v katerem smo, in da je to tudi skladno nekako z družbo, v kateri smo. Ne. V nekaterih primerih pa je to lahko v nekem razkoraku, ne, in takrat imamo pač tudi znotraj sebe velikokrat potrebo po tem razreševanju teh razkorakov. Ne. Zelo težko na dolgi rok delamo v nekem poklicu, če v bistvu moramo kršiti neko lastno etično zavezo. Ne. Jaz se spomnim recimo ene kolegice, ki je pred časom se obrnila na mene, dostikrat se tako obrnejo v kakšen tak nasvet tudi iz etike, in je razlagala recimo, da pravzaprav to, kako njihova organizacija deluje, kako mogoče na nek način preveč izkorišča delavce recimo in ni bilo blizu, kako je to ni bilo skladno z njeno moralo. Ugotavljali smo, bolj ko smo brali vse zakone, da pravzaprav po črki zakona vse delajo v redu. Ne? Ni bilo kršenja zakonskih okvirjev, da tako rečem. Ne? Z moralnega vidika pa bi absolutno lahko delali drugače, ne? Bolj človeku prijazno, da tako rečem, ne? Z večjim dostojanstvom do ljudi, ki so jih recimo tam imeli vključene. In smo se pogovarjali, da ima pravzaprav tu dve možnosti, ne? Ali da bo se prilagodila temu, ne? Pa bo tukaj delala, ali pa bomo verjetno poiskala kot psihologinja službo kje drugje. Ker je zelo težko na dolgi rok, pravzaprav, če žrtvujemo svoje etične standarde. Ne? Velikokrat imamo občutek, da pravzaprav žrtvujemo en del sebe, ne? En del svoje lastne moralnosti, in mislim, da je zadovoljstvo pri delu veliko težje doseči v takem delovnem okolju. Ne? Etika, morala, o tem sicer piše dr. Tomaž Grošovnik, ampak v kakšnem odnosu sta pa ta dva pojma? Ja, morala je gotovo širši pojem. Ne? Se pravi, gre za neke moralne, pravzaprav nekateri bi mogoče tudi enačili, ne? Terminološko oboje, ampak jaz mogoče razumem to kot nekaj širšega, ne? Pri čemer je potem so etični standardi recimo stroke tisti, ki so ožji in sigurno se omejujejo bolj na to, kar se pač dogaja potem v poklicnem odnosu, da tako rečem, med nekim recimo psihologom, zdaj v tem primeru in klientom ali pa s tisto skupino, s katero dela človek. Ne? Mislim pa, da Tomaž veliko prej sprašuje pravzaprav tudi moralne, etične okvirje družbe kot take, in to poglavje je eno izmed tistih res dobrodošli, zato da nas umesti pravzaprav v nek kontekst družbeni. Ne? In ta družbeni kontekst je zelo, zelo pomemben, ker če ga bomo izpustili, ne, psiholog nikakor ne dela osamljen, ne? Je vedno postavljen v neko situacijo, v nek okvir, tako organizacijski kot družbeni kontekst. Ne? In se mi zdi, da ta vidik je pomemben. Tudi iz vidika tega, kako na nas vpliva, ne? Koliko smo mi morali ali pa etiki, koliko se zavezujemo, ne? Koliko je sploh ozavestimo. Ker bolj, ko mi tudi rutinsko pravzaprav delamo neke postopke, ki smo jih mogoče prevzeli od starejših kolegov, pa oni od starejših kolegov, ne? Se velikokrat tudi v takih zelo uglednih organizacijah, ne? Ker se pa neka tradicija vzdržuje, se včasih ugotavljamo, da pravzaprav ta tradicija tudi ni nujno v redu. Ne? Se mogoče krši nevede neke moralne ali pa etične, predvsem etične standarde. Ne? In to hočem reči, da ne, ker smo preveč navajeni nekega, mogoče tega, da poslušamo avtoriteto brez lastnega premisleka, ne? Tudi v takih okoliščinah lahko hitro pravzaprav morala in etika prideta, torej jih kršimo. Ne? Takole na prvi posluh ste me spomnili na seveda šolske psihologe, kjer se dostikrat zdi, da delujejo ravno po nareku ravnatelja oziroma preveč rutinizirano. Hkrati pa ravno zdaj, sploh po pandemiji, po zaprtju, smo opazili, da so ravno otroci, mladi bili tisti, ki so izjemno slabo
sprejeli to zaprtje ravno v času, ko bi se morali najbolj socializirati. Ali to tudi sami opažate? Ja, najprej bi rekla, da kako narobe je, ne, da mogoče je psiholog ali pa šolska svetovalna služba videna kot tista, ki mora biti pravzaprav podaljšek nekega ravnatelja, ne, ki je podaljšek mogoče še vseh disciplinskih ukrepov. Ker primarno bi si želela, da ni tako, ne, da je v bistvu to prostor varnosti za učence, ne, prostor, kamor lahko pridejo v stiski. In jaz mislim, da iz mojih stikov s šolami velikokrat še je tako. Se pravi, učenci vejo in pridejo. Je pa res, da so še vedno veliko nekaterih primerov, kjer pač žal temu ni tako, ne, da dejansko mogoče se ne znajo postaviti tiste stroke na prvo mesto, ampak da res sledijo potem nekemu nareku ali pa navodilom ravnatelja. Ne. Tukaj je pomembno, da je stroka neodvisna, da si drznemo, ne. In ta del je za vsakega od nas strokovnjaka je kar pomemben, je tudi zelo težek, ne, zato, ker lažje je to, kar smo prej rekli, ne, če vse sledi, če nekako vse skladno in ni etičnih dilem, ne. Ampak potem je včasih tudi problem, ne, mogoče jih nismo opazili, ker v vsaki situaciji, kjer pravzaprav delamo z ljudmi, verjetno pridejo take dileme, verjetno pridejo situacije, kjer ne moremo reagirati nekako po brošuri, da tako rečem, ne. Absolutno pa so mladostniki tisti, kjer se kaže, da je po pandemiji velika potreba po pogovorih o duševnem zdravju, pa žal tudi mi ugotavljamo, da ne samo mladostniki, ne, da je recimo stopnja osamljenosti v družbi pri nas danes večja, kot je bila pred korono, se pravi pred pandemijo. In ne samo, da je večja, torej takrat se je povečala ne samo socialna osamljenost, se pravi to, koliko imamo stikov z drugimi ljudmi, koliko se družimo, ampak povečala se je tudi ta čustvena osamljenost, kar nas je kar presenetilo, ne? Ker načeloma tisti prvi del je razumljiv, ker je bilo pač vse zaprto, pa se nismo mogli družiti, ne? Ampak zakaj bi se povečala tudi čustvena osamljenost, ker pravzaprav smo bili v tistem času zaprti skupaj z najbližjimi, ne? Pa bi se mogoče čustveno mogli bolj povezati. In zanimivo je bilo, da se je ne samo pred korono je bilo recimo te čustvene osamljenosti manj kot socialne. V koroni sta se bila oboje narasla in je bilo približno enako obojega, zdaj po koroni pa je predvsem čustvene osamljenosti še več, kot je pa socialne. Se pravi, v družbi se je v tem času nekaj spremenilo. In jaz recimo lahko tudi svojega terapevtskega dela rečem, da mladostniki toliko, koliko sedaj poročajo o teh občutkih osamljenosti, tega pred korono niso toliko poročali. Ne, je bilo mogoče tam več tiste klasične depresije, pa mogoče tesnob. Zdaj se mi zdi pa, da je res ta osamljenost, občutek, da ne pripadam nekomu, da nimam nekega bližnjega, ki mu lahko zaupam svoje težave, tisto, kar je problem. Ne. In tu bi se mogoče navezala tudi na to družbeno vlogo psihologije kot take. Ne. Ni zdaj samo naša vloga, da rečem, to terapevtsko delo 1 na 1. Ta del je pomemben in ta je tradicionalen del za psihologe, da tako rečem. Ne? Ampak če govorimo o tem vedenju, da je družba danes drugačna, je po mojem mnenju tudi vloga psihologije, da kreira neke družbene spremembe, mogoče javno-zdravstvene intervencije, ki bodo lahko pomagale spreminjati družbo v nekaj, kar je bolj prijaznega in kar spet naslavlja torej, te naše potrebe kot take. Ne? Torej ne samo tistega posameznika, ker dejstvo je, da verjetno na strokovnjaku 1 na 1 nikoli ne bo dovolj glede na te potrebe, ki trenutno so. Ne? Ampak da rabimo tudi nekaj razvoj, nekih kolektivnih družbenih intervencij, ki bi lahko torej premagale tako obsežne težave, kot jih zdaj recimo po pandemiji tudi vidimo. Bi k temu pomagala tudi destigmatizacija obiska psihologa? Zdi se, da smo v Sloveniji še vedno malce v zaostanku za preostalim zahodom, kjer v vsaki ameriški nadaljevanki vidimo, da ima vsak ali vsaj vsak drugi svojega psihoterapeuta, svojega psihologa. Pri nas pa se nekako zdi, da si še vedno ljudje ne upajo, češ, saj bom že zmogel sam, saj imam prijatelje. Ali so prijatelji lahko nadomestek za strokovno pomoč? Bom tako odgovorila. Tako kot tudi za vsak prehlad ne gremo takoj k osebnemu zdravniku, se mi zdi, da tudi za vsako stisko ni potreben strokovnjak. Se mi zdi, da je prav in fino in pravzaprav, če hočemo zmanjšati osamljenost na dolgi rok, je ravno to, da se v nestrokovnih stikih ojačajo vezi.
Se pravi, da si znamo zaupati med prijatelji, med družinskimi člani, med sosedje, torej da gojimo to kohezivnost družbe kot take. Ampak seveda pa k temu pripomore tudi to, da imamo možnost se v stiski obrniti k strokovnjakom. Torej, da se destigmatizira tudi to področje. In seveda je težko. Težko je priti po pomoč. Jaz še vedno vem, vsakeč, ko pride k meni nekdo pod podporo prvič, vidiš tresoči glas, vidiš tresoče telo pravzaprav, ki ne vedo, ali lahko povejo, ali ne smejo, ali koliko se bodo sami sebi upali odpreti in pa seveda posledično meni. In se mi zdi, da je potem vedno po prvem srečanju ponovadi tisto eno olajšanje, zdaj pa sem povedal, zdaj pa je malo lažje. Tako da destigmatizirati absolutno to področje še dodatno. Res je, da že med korono se je zelo veliko o tem področju govorilo in tu moramo vedeti, da je tudi prišlo do ravno teh sprememb. Se mi zdi, da je lažje danes govoriti o teh stiskah. Ampak hkrati bi rekla, res tudi jačati medosebne vezi, tudi sicer, ker brez tega, pravzaprav jaz včasih rečem takne, eno je to, da tudi v največjih stiskah recimo se obrnejo na mene kot strokovnjaka, ampak kaj da največjo moč, da gremo skozi težke situacije, pa so tiste najbolj pristne vezi, ki jih imamo z najbližjimi. Te nam dajo tisto energijo in moč, da vztrajamo, ko je težko. In jaz si želim, da seveda to ne bi bila samo jaz kot strokovnjakinja, ampak da smo si to en drugemu tisto največja pomoč. Je mogoče moškim težje pri temu? Klasično, nekako tradicionalna družba, patriarhat spodbuja moškega, da je tisti močan, da ne kaže čustev. Vidimo lahko posledice sploh v slovenski družbi, kjer so ponavadi storilci samomorov mladi moški oziroma moški tam okoli 50. leta, če se ne motim. Je se tudi tukaj kaj spremenilo ali bi se lahko še bolj? Ja, gotovo so moški tisti, ki jim je veliko težje govoriti o čustvih, o čustvenih težavah. Tudi nekatere študije kažejo, da bodo moški svojo stisko najlažje zaupali eni ženski osebi. Se pravi, o čustvih moški ne bodo govorili z drugim moškim ponovadi, ampak kadar bodo v moški družbi se pogovarjali, ne vem, jaz točno ne vem o čem, ker pač mi mogoče včasih težko ta vidik ne bodo moški med sabo vedeli, ampak zelo sami povedo in tudi študije to kažejo, da torej o čustvenih stiskah bodo lažje govorili z eno žensko osebo. Ponovadi je to žena, mogoče mama, sestra, nekdo v bližnjem odnosu torej. Na drugi strani pa ženske, ni obratno, se pravi, pri ženskah pa ni tako, da bodo najlažje svojo stisko zaupali enemu moškemu, ampak za ženske pa je najbolj pomemben ta dejavnik, varovalni dejavnik, je pa to, da imajo 2-3 svoje najboljše prijateljice, ki pa njim to zaupajo, svojo stisko. Tako da, komu povemo, na kak način povemo, je zelo, zelo pomembno. Tudi ženske mogoče lažje tako govorimo, kot zdaj govorimo mi dve, torej iz oči v oči, nekako, kaj pa vem, pijači, kavici. Za moške pa je bolj značilno spet, da jim je to preveč izpostavi na nek način. In jim je lažje, če recimo se o čustvih pogovarjajo ob neki dejavnosti. Mogoče nekaj skupaj delajo, mogoče recimo kartajo, ne vem. In je pravzaprav ta pogovor mogoče bi deloval na prvi pogled malo bolj posreden. Tako da se mogoče v vsakodnevnem življenju pravzaprav to vemo in tudi vemo, kdaj vprašati, kako nasloviti mogoče stisko glede na svoje socialne stike in tako dalje. Ampak mogoče se je fino zavedati tudi v smislu sistemov, kaj ponujati, komu, kdaj, kako ponuditi podporo. Če bomo torej moškemu samo iz oči v oči ponudili psihološko podporo drugega moškega, vprašanje, če se bo lahko na ta način odprl, kot če bi bilo recimo to ob neki dejavnosti. Ne vem, gremo zgraditi tu za neko hišo, nek avto, model, ne vem kaj, pa se ob tem pogovarjamo. Torej, mi moramo prilagoditi intervencije ljudem, ne pa ljudi intervencijam, ki jih imamo. In še vedno torej se mi zdi, da psihološke intervencije so velikokrat bolj bazirajo na nekih takih pogovorih, ki so pač bližje ženskam, ki so pa potem posledično tudi tiste, ki večkrat pač k psihologom pridejo na pogovor. Tako da imamo en tak začaran krog in to je tisto, kar sem prej rekla, psihologija kot stroka, veliko se s tem ukvarjamo, moramo kreirati tudi nove oblike intervencij, ker je to tudi na nek način potreba v družbi. Upamo, da bo le tako in da se bo tudi spremenilo kaj na bolje. Lepo hvala, da ste si danes vzeli čas za nas. Hvala za vabilo in še kdaj.
Tako, dragi gledalci, spregovorili smo nekaj o etiki v psihologiji, pa tudi malce širše. Če vas konkretno zanima etika v psihologiji, pa lahko knjigo Psiholog v dilemi, etične vsebine in etična zavest v praksi, ki sta jo uredili doktorici Vita Poštovan in doktorica Mojca Čerče, lahko ogledate in tudi preberete v celoti na spletu, na spletni strani založbe Univerze na Primorskem, kjer si jo lahko enostavno ogledate v obliki PDF. Toliko za danes, se vidimo spet prihodnjič. V primeru, da ste zamudili kakšen del pogovora, pa je dostopen oziroma bo prav kmalu na tudi našem YouTube kanalu Megafon TV. Se vidimo.